Po mojem mnenju su družboslovne vede pomembne zato, ker nas učijo kritičnega razmišljanja, ozavešča nas o preteklih in sedanjih dogodkih, pomagajo nam pri razumevanju sveta, družbe in konec koncev tudi samega sebe. Poleg tega razvijajo tudi splošno razgledanost, kar mislim, da se danes v družbi zelo ceni. Ej, Matej, zadnjič sem v križanki zasledila, da je bil Pitagor tudi filozof. A si to vedel? Ne, ker vem, da nič ne vem. Hopa, ali kdo citira Sokrata? A ti kaj več veš o tem? A Pitagorov izrek misliš? Ne, to, da je bil poleg tega, da je bil matematik tudi filozof, ki je vplival na vse nadaljne generacije. Pa celo svojo šolo je imel, pitagorejsko. Kar se filozofije tiče, sem jaz pristaš Platona, ki je prevzel Pitagorov nauk. Še vedno imam v spominu prispodobo z votlino, ki me je pripeljala do končne ugotovitve, da je materialni svet samo posnetek, privid idejnega sveta. No, potem pa zagotovo še nisi slišal za Aristotla, ki je bil sicer njegov učenec, ampak njegov največji kritik. Jaz mislim, da je bistvo ravno v tem, da filozofija ne podaja končnih odgovorov, ampak je pogledal na svet več. Vprašanj pa, kot vemo, kar ne zmanjka. Biti ali ne biti? Kaj je prav in kaj ne? Ali Bog obstaja ali ne? Kaj je smisel življenja? Kaj se zgodi, ko umremo? No, da ne bosta vidva preveč filozofirala. Če tega antični filozofi niso ugotovili, tudi vidva ne bosta tople vode odkrila. Prav imaš, pa vendar je pomembno, da si ta vprašanja postavljamo. Filozofija nas namreč spodbuja, da kritično razmišljamo, dvomimo in se čudimo, ter iščemo odgovore na najbolj zagonetna vprašanja, ki si jih je moč postaviti. Tako je. Uči nas soočati različna mnenja, sodelovati v strpnih debatah, postavljati moč argumenta nad argument moči in nas hkrati gradi v razmišljujoče člane skupnosti.